Da vedno, vedno je dobro začeti malo z glasbo, glede na razmere, da se malo tole dvigne kolektivna zavest. Tudi te mantre imajo blagodejni učinek. Ker če človek preveč gleda televizijo, ni to glih zdravo. Ok, tako da bom začel malo pač te mantre, to je, ko sem že zadnjič tudi malo zapel, par minut, da se malo povežemo, da se lahko fajn sprostite, lahko tudi doma malo zapojete zraven, potem bo pa odpotovalo, ok? Ram Jai Ram Jai Jai Ram Ram Jai Ram Dober večer vsem. Tako da se predstavim prej. Vsem me že poznate, večina, skoraj vsi, no. Jaz sem Robert Kuder iz Žalca. Imel sem to veliko srečo, da me je pač Indija poklicala. In je bilo, kot sem v prvem predavanju govoril, prvič je bil malo, je bil kar šok, ampak potem sem se počasi navadil na kulturo, na ljudi, na tole energijo indijsko. Da sem potem bil kot neki mali prevodnik, indijski prevodnik, da sem pol to energijo tule v naših tleh malo preko predavanj, preko slik malo delil te izkušnje. Zdaj, to današnje
Predavanje bo na temo Taj Mahal. To je bilo leta 2016. Tisto leto sem bil na začetku leta na Šrilanki, to bo tudi eno predavanje, pol, čez kakšen par tednov bomo o tem govorili, o tem potovanju. In konc leta, pač to je bilo jeseni 2016, sem pa spet šel v Indijo, no, v Indijo šel. In takrat so se mi pridružili celjani, trije celjani. Roman pa Tatjana, pa ena punca, ki se pač mal to, da se pelala z nami. Mateja, ampak potovanje pa je bilo trio. Roman, Tatjana in jaz smo pač skup potovali. Teda, potovanje je bilo zelo posebno, ker takrat smo potovali, prvič smo bili pač skupaj, no, smo bili v Rajasthanu, no, malo. In Taj Mahal je bila pač želja Tatjane, da bi si ogledala Taj Mahal, tako da jaz, čeprav sem bil večkrat v Indiji, nikoli nisem bil tam in sem rekel, aj, zdaj prilika, da to jaz to vidim, tale Taj Mahal, kako to zgleda od blizu. Čeprav vsi poznamo te slike veličanstveno, tale mavzolej, spomenik, vidimo razglednice slike, pač kakšne dokumentarce, dokumentarne oddaje. Ampak je bila tudi za mene izkušnja fajna, ker smo na koncu smo bili dvakrat v Agri. Prvič smo si ogledali mesečev vrt, ki je na drugi strani, to pač ni toliko znano. Mi poznamo bolj tisto sprednjo stran, vidimo Taj Mahal, to vidimo takoj to sprednjo stran. Teda tista zadnja stran, pač na drugi strani reke Jamune, pa ni toliko znano, no? Ampak to nam je bilo dano. Prvič, pač zanimiva izkušnja bila in anekdota, no? Kako smo mi do tega prišli. Teda potovali smo pač v Rajasthanu, po Rajasthanu, Uttar Pradeshu. Skupaj smo bili skupaj dva tedna, tako da je bilo kar intenzivno potovanje, pa naporno. Potem sem pa sam nadaljeval pot. Tatjana pa Roman sta šla nazaj, pač, ker sta imela službo. Jaz sem pa še ostal dva tedna sam in sem pač tudi nadaljeval svoje romanje. Indija je posebna, tudi potovanje, tudi, kot sem že omenil, je zelo posebno. Indija je res, prepustiti se moraš in tiste vajeti, ker mi smo pač navajni skozi nekaj držati, kontrolirati, skozi hočemo nadzorovati zadeve. Tam to ne gre, to se moraš prepustiti in po občutku. Vse življenje je takšno. Bolj, ko hočemo kontrolirati zadevo, a pa manipulirati, pa nadzorovati, slabše je. Mislim, ne moramo, to so energije. Mi ne moramo tudi energije nadzorovati. Če se pa prepustimo in če imamo dobro zavest, potem nas to pač pelje. In spol je tak itak, vse, kar se zgodi za naše dobro. In to je pa, v Indiji pa to še posebno. Posebna zadeva, da se moraš tam res prepustiti. In jaz lahko rečem, da smo doživeli lepe stvari, lepe trenutke, lepe spomine, tudi veliko slik imam o tem, pa doživetja, pa tudi izkušnje, anekdote, ker se toliko se nabrali teh vtisov. Tako da zdaj bi jaz skor šel na slike. Slik preskočajo, tu leži letimo. Letimo iz Brnika proti Beogradu. Še smo potovali smo z Air Srbijo, no? Air Srbija, ki je imela tole to potovanje iz Brnika do Beograda in pol iz Beograda smo šli pol preko Abu Dhabija. Abu Dhabi, Deli. Tu vidite na sredini, tule je gospod z brado, to je Roman. Lepo, to je bila ena urca.
ena urca pa pol leta pač do Beograda. Ena urca je bila taka. Evo. Tu pa smo že v Beogradu in vidite, mi smo pa let v pol enih za Abu Dhabi. Abu Dhabi, 38 stopinj, tule, to je bilo konc septembra, toplo je bilo, prijetno. No, tu smo že pa v Beogradu. To je pa Abu Dhabi. Ta letališče Abu Dhabi. Tu smo čakali kakšno uro, dve, pa smo že imeli let za naprej. Roman. In tu smo že v Indiji. To je Tatjana, vidite, Tatjano, pa Romana. Zdaj, problem je bil, tam je še bilo 40 stopinj čez dan. In nas je to, mislim, je bil šok, telesni šok je bil, nismo bili navajeni. Šli smo zjutraj na eno kratko romenje, en sprehod in nas je tako opekli, tako smo bili vsi izmučeni. Tako da ta trajali kakšen teden te vročine, pa se pa že počas znižali. Ampak smo še naleteli na tist topli val, vroči val. Ja, vidite, Tatjano, Romana, evo, iz Celja, prijatelja. Gledam, ujeli smo se, fajn, družina, zanimivo pa je, koliko sem jaz Romana srečo. Jaz sem štopil iz Ljubljane, sem štopil enkrat po zim, to je bilo januarja, februarja je bilo to, januarja. Iz Ljubljane in mi je ostal Roman. Roman drugač štoparja ne pobira in rekel, evo, tak sem jo usmilil, sem rekel, je hladno je bilo in je rekel, pač se ti ostavil, ono. In evo, in tako smo se spoznala, drugač se pa Roman pa Tatjana motorista, tako popotnika tu, tako da smo tudi se tak nekako imamo nekaj skupnega. Potovala, prepotovala sta Turčijo, Irak, tole Evropo celo, tako da sta taka postolovca, no, tako da smo se ujeli, fajn. In Roman pa Tatjana sem imela tudi željo spoznati Indijo. No, tudi smo prišli končno do enega templja in to, pogledajte to, oba, mislim, Tatjana in, grem nazaj, sem prehiter šel, Tatjana in Roman sta bila ma čista rdeča, jaz sem bil tudi bogi. In hvala Bogu, ono, smo eno rikšo dobili in nas je pa rikša, da se odpelo nazaj v templj. In tam smo se lepo umirili, malo pa spočili. To je pa moja družina, indijska družina. Pri tej gospe Satyavati sem živel leta 2015, 40 dni sem bil živel pri tej družini in smo se tako povezali, da smo pač tako družinski člani. In tako, da so mene tudi stric klicali, tako, da smo se res povezali. Družina, evo, Satyavati, šefica, evo, imamo tule Indica, Romana, je že prevzel tole energijo, te indijsko, in je čisti, ta pravi. Hodili smo pa na Romanje, pač jaz sem malo pokazal tole kot vodič, ta mesta, in smo vsaj dan pač planirali smo, jaz sem pač imel en plan, da pokažem obema maksimalno, kar se da, da doživita Indijo v pravem pomenu besede, da doživita res Indijo, kakršna je, ne neko turistično, ampak da doživita ta trip, pa to energijo. No, tule, vedete, tam je veliko opic, opice treba malo ahtati, paziti na to, ker so taki podobni kot naši politiki. To sam kradejo. Če imate kaj, če držite kaj pri sebi, to skoči na tebe, ti pokrade vse, kar imaš. Hrano, a pa očala. Če nisi pazljiv, ti skoči na glavo in ti vzame očala. Mislim, to imajo neki manj očala. No, tudi smo fajno v senčki bili, ni bilo toliko vroče, ampak vse en, tako so se malo, vsake toliko časa mogli malo
ustaviti, malo se pogovarjali z romarjem. Fajn je bilo. To je bil tak, par dni smo imeli, da smo malo vse prišli, da smo malo tudi te okolice tega mesta spoznali. Potem pa je bil plan Taj Mahal, Agra. Tada lepo to potovanje, tak, res. Je bilo fajn, sprašujoče je bilo. No, tule je pa pri enem templu, tu pa vidite tega, pa če vidite, to je bil verjetno neki gospod, ki je v templu bil verjetno kakšen duhovnik in kot je navado Indi, tule so ga pustili, tule pač je pokojni, tule je mrtvec, tole, vete. Tule sedi in potem te ljudi pol se žigajo, tako je pač kultura in tradicija v Indiji. Teda, bil še par tule, pa kakšen dan, da ljudje pač blagoslovijo njegovo dušo in potem so ga pol sežgali. Ja, tule so pokrili, pač obraz so mu pokrili, vidi pač, da je moški to, čeprav je tako oblečen kot ženska, ampak je takšna kultura. To je tempel, to je Varšana in tam je tudi zelo posebno mesto. No. To je tako bolj na hribu je to. Zelo, zelo lepo je. Zelo lepo. Pa tudi ta arhitektura indijska. To je pač to zares umetniki. Umetniki so. To so barve, vidite kakve žive barve. Ja. To pri templji se treba pač sezut. Vidite, tule imajo te natikače. Jaz sem pač večino časa bos hodil, tak sem bil pač navajen. En mesec sem bil čist brez sopat, pa smo se tako lepo, ono, smo se fajno, ono, sprihodili. Pa tudi zdravo je, pač, da imaš kontakt z zemljo. Tu je tempel mojega učitla, to je v Govardanu, to je kakšnih 150 km južno od Delija, zvezna država Uttar Pradesh. To je tako pravljica, povedal, kot kakšna pravljica. In hodili smo na take pohode, lepe pohode. To je Kusum Sarovar, tak mali templj, jezero. Je tule kar visoka voda, teda tule se pač so želve, ogromne želve, take stoletne želve, tule plava pa velik rib. Tule se pač kopamo, smo se kopali večkrat. Prijetno, mirno, pa evo, malo slikal, gledam, jaz sem sliko, tudi Tatjana pa Roman se veliko slikala, teda imamo ogromno slik iz tega potovanja, ogromno. Tatjana uživa. Poglejte tole, to je res tako pravljica. Ja. Pa mir je, pač mir. Tule so se tudi malo pogovarjali za... To so pač ljudi, ki tule tudi malo pride na obiska, pa so pač iz vasi, pa romari in pol so se malo slikali skupaj, so malo spraševali, pač odkot smo, kaj pač jih zanima. Ono, tako. Čeprav ne vejo, mnogi niti ne vejo za Slovenijo, kje se to nahaja, pa pač, jaz rečem, Evropa in to je dovolj, pač. Se mnogi ne poznajo. Je avtobusna postaja. Da so se malo slikali skupaj, so prosil pa kakšne mimojodoče, da nas malo skupaj slikajo. Da smo pač skupaj na sliki, vsi trije. No, to je pa že Agra. Agra, da imeli smo kakšne 2 ure vožnje iz Govardana do Agre. Tule je reka Jamuna, sveta reka Jamuna. Izvir pač je gor severno, gor v Himalaji. In gledam, mi smo bili, pač jaz kot vodič sem bil malo, nisem se prav čas, nisem se informiral.
Mi smo si izbrali to potovanje v petek. To je bil en petek in takrat smo, si, pač, smo se dogovorili s taksistom, da nas pelje v Agro, smo se pač dogovorili se za Taj Mahal. Ampak nismo vedeli, da je Taj Mahal v petkih zaprt. In to je bilo veliko razočarenje za Tatjano pa za Romana, jo, prijeta v Indijo, enkrat v življenju in enkrat v Taj Mahal in tist dan je Taj Mahal zaprt. Mi smo vedeli, da je pač tist dan v petkih imajo pač muslimani, to je pač njihov sveti dan, tako imamo mi tule kristijani, v nedeljah je ta božji dan, židje imajo šabat ob sobotah, pač svoj dan in muslimani pač so si pač razdelili tale vikend. To bo kdaj imel, da ne bo pol do kakšne zmede prišlo. In vsak si je pač izbral en dan. Tako da v petkih je dan za muslimane, pač dan molitev. In evo, na tist dan smo mi tja šli in žal je bil zaprt. Samo nismo vedeli tega. In tudi tale taksist nam ni tega povedal. Pač videli smo Taj Mahal, evo, lepi Taj Mahal, končno, videli smo in nismo vedeli. Da smo na oni strani reke. Da to ni ta tist Taj Mahal, ko smo ga pač mi vajni. In smo pač z veseljem počas hodili tule po tem vrtu, ki se pač reče mesečev vrt. Čandrabak. In evo, pridemo do reke. In kaj pa zdaj? Kako pa zdaj čez reko? In so nam rekli, dons ne morete, dons je zaprt. Ker so pač na vsaki strani Taj Mahala so džamije. In je Taj Mahal tist dan zaprt za turiste. Lahko pač... In to je bilo to. In veliko razočaranje, vidite, tule na levi pa na desni, tule pa Taj Mahal je pa mavzolej, to je grobnica. Zdaj, ko bom malo povedal, malo zgodbo tega Taj Mahala. No, tole smo pa šli ob reki, malo ob zidu do reke in to je bilo to, to je bilo to. Nismo mogli naprej. No, Taj Mahal, na kratko povem. Zgrajen je bil, pa začelo se je, leta 1632. Šah Džahan je bil kralj, imel tri žene. Tista najljubša je bila Mumzat Mahal. To pač v prevodu pomeni ljubljen je okras palače, pač Mahal je palača. In je bil tukaj zaljubljen v njo. In ta Mumtaz mu je dala 14 krat je rodila. Zdaj, koliko otrok, ne vem točno, mogoče kakšna dvojčka, ampak in, pri 14. porodu je pa umrla. Pri 14. porodu. In ta Šah Džahan je bil tak zaljubljen v njo, je rekel, moram neki za njo zgrit, za v njen spomin. In je začel graditi, to je bilo 20 let, več kot 20 let se to gradilo. Bilo je, to so bili umetniki, to je pač mogulska, ta perzijska arhitektura, to je umetnost. Se to je, se poznate, da je to, Taj Mahal je zelo znan, to je vse, je tudi del teh sedmih čudes v svetu, Taj Mahal. In je ta Šah Džahan, on je sam na to mislil, ko bo zgradil ta Taj Mahal. In tudi na drugi strani, tule, ki vidite, je tudi planiral narediti še eno, še en Taj Mahal, pač eno, pač črni, tak naj bi zgradil temelje, začel zgraditi temelje. Da je bilo to na eni z takih strani reke, tak spominik. In je, pa on je samo o tem razmišljal. On je začel zapravljati vse te fonde, vse vznar in je sin njegov, Aurangzeb, je rekel, stari, teb se ga parola malo. In ko je videl, da je tist oče njegov čist, mislim, totalno je odkačal, no? Tist znor je, sam mislil na to, kako bo gradil, in ga je pač sin dal zapret v Agrafort, tu bomo pol tudi to videli. In ga je tam zaprl. In je potem, po ne vem kolikih letih, je pa tudi umrl, Šah Džahan, in ga je sin
tudi, je tudi dal grobnico narediti ob Mumtaz Mahal, tako da so skupaj v tem mavzoleju. Zdaj je pa tudi zanimivo to. Zdaj, ko turisti, pač mi kot turisti pridemo, ko pridemo noter v to, ta notranji prostor, vidimo te grobnice. Levo, pač od te Mumtaz Mahal, pa Shah Jahan, pač dve. Ampak to je sam replika. To ni originalna grobnica. In to je sam za turiste. Originalna grobnica se pa nahaja 6 metrov nižje, noter, pač v podzemlju. Tam je originalna ta grobnica. Ampak zaradi tega, ker so turisti začeli to malo kradi te kamne, pa to vsak hoče neki spominček in so delali veliko škode, je bilo to pol pripovedan turistim in so rekli, ajde, da bote imeli tudi neki in so pol naredili to repliko teh grobnic. Popolnoma enaka, ampak je pa še replika, ni original. Tada, to je ta Taj Mahal. Je pa res, to je pa tudi na nek način vrhunec te perzijske pa mogulske arhitekture. Vse po Indiji je veliko tega, ker pač muslimani so tam bili v 15. 16. stoletju in oni so pač prevzeli tole sceno indijsko. Tudi veliko škode sem naredili, ker so vse so lepe stvari zgradili, ampak so pa tudi uničevali te hindujske templje, vse normalno to. Ko prije pač agresor pride, ruši, on hoče pač svoje religijo pa svoj sistem vzpostaviti. To sem tudi videl na Šrilanki, ko sem bil tisto leto. Tudi hindujci so imeli svoje temple, tam so pa krščani bili jezuiti in so tudi rušili te temple in tam tiste božanstva, pet ekipe, vse so razbili, pa svoje križe tam dal in pač tak je to. Tak je ta pač kultura takšna. Ampak ta Indija je posebna, ker je veliko je bilo teh muslimanov, ko teh sufi, malo bolj mistični so bili, ker tudi energija Indija ni to, tudi če gre to Indijo, ta energija deluje na vse, je res posebna atmosfera in vpliva to na vse, res, na ta energija. In tudi veliko teh sufi so bili ti mistični, ko so tudi doživeli take bolj ezoterične zadeve, bolj ni tako ortodoksno. To vidimo, tale vrt. To mora tako zalivati, ker tam je poletje 40 stopin, 45 stopin, včasih tudi do 50 stopin se dvigne ta termometer. Da, tole mora fajn zalivati. Da, tule, evo, selfie. Da, ampak vzdušje je bilo mirno, lepo je bilo, pač videli smo Taj Mahal, ampak vsem sta me prosila Tatjana in Roman, če bi lahko se pač, da bi videla res še enkrat Taj Mahal iz druge strani. Teda smo tudi to planirali, ampak sem rekel, zdaj pač to zdaj, kar je. Plan je bil zdaj iti v Džajpur, v Rajasthan in sem pa obljubil obema, da bomo iz Džajpurja, ko bomo prišli nazaj v Vrindavan, bomo pa en dan si vzeli in bomo šli kakšen drug dan na Taj Mahal, ne bomo šli v petek. Kakšen šli v ponedeljek pa torej, glavim. V petek, ne v petek, da ne bi pol naredili iste napake. Tako da, lepo doživetje. To je grobnica, Taj Mahal je grobnica. Evo, kaka ljubezen je to, da za ženo, čeprav je ta Shah Jahan imel 3 žene, ampak za eno ženo postaviš kaj takega, da posvetiš svojo energijo v spomin, to mora biti res močna ljubezen. Da ti za svojo ženo kaj takega narediš. In to je zdaj pač, to je zgodovinsko, to je res znamenitost je to. Tu smo se pač pelali zdaj po Agri, pač tole, vsak dan je življenje, indijsko. Se, če pogledate eno mesto, to vse je isto. Vsak, Indija je taka,
a greste na sever, a pa na jug, tako je Indija, živa, vse se dogaja na ulici, skozi je ono, gužva. In tu smo, smo pa počas se bližali Agrafortu, tej utrdbi, utrdbi Agra. To so ti Rajputi, ti Maharaji, zato je to. To je vhod. Zdaj, Rajasthan je znan po tem, kamnu, rečejo sandstone, ta rdeči rožnati kamen, peščeni tak. In velike templo, ker so pač uporabljali ta kamen, pač ta kamen iz Rajasthana. To je staro, to je kakšnih 300 let, 400 let staro, tako da. Tudi čas naredi svoje, pa tudi zaradi onesnaževanja je velik, tudi propada ta kamen, ker je velik tega v zraku, velike tete umazanije in tudi vpliva to na tete monumente, na tete spomenike. Ampak to je, pogledaj to, vrtovi, to je, vroče je bilo in tudi to je to par kilometrov, mislim, to bi lahko bil cel dan. Ampak mi smo pač malo, nakratko malo šli pogledati, se slikali malo, ker tudi vročina je tudi, ta vročina te tudi ubija. Ne moreš ti takle hoditi dolgo po te vročini, ker se te pač izmučite. No, no, pogledaj tule. In tule je bil tale Shah Jahan in iz tega Agra, pač te utvrde, je on gledal Taj Mahal, tako da mu je dal sin vse, rekel pač, zaprl to, ampak bo šlaka skozi meditiral. Bo šlaka skozi mislo na tvojo ženo. In zaradi tega, da bi zaščitil Taj Mahal, je tule, vidite okoli Taj Mahala, nobene industrije, nobenih hiš, ima je to, to je prav zaščiteno. Pač UNESCO je to normalno. In je Shah Jahan, takle, ko mi zdaj vidimo, je vsak dan joko za svojo Mumtaz Mahal in je tak lahko gledal ta svoj Taj Mahal, svojo umetnijo. Tako je to res. Ko pravljica pogleda, to res. Teda bili smo, to je bilo enodnevni izlet je bil. Zjutraj smo šli ob 5, jaz sem se malo še hecal, treba se hecal. Ja, tule, od vročine se ti žirola od vsega. To, teda tudi, ker mi nismo navajeni te vročine, moramo veliko piti, treba veliko piti, da ne bi kakšne sonče se dobo, pa da ne bi se, da ne bi bilo kje narobe. Pit in tudi malo pol se kar spočiti malo v senčko, pa malo počakati. Ano, ne moreš kar tule maraton, ker vlaka padel še, ne, mislim, padel še ono dol, res. Tada, ampak to, zanimivo, to sploh nismo imeli v planu. Plan je bil Taj Mahal, ampak tale šofer, tale taksist je, to, je točno vedel, da je Taj Mahal zaprt, nam neč ni povedal in imel slabo vest, ker nas je na nek način po domače, lahko rečem, da se je nategnil. Pač sam, da mi je naspel, da bi pač zaslužil denar. In je točno vedel do petkih, da je zaprt in pač vedel, da smo ono, nejuni, da pač ne poznamo. In pač je, vse ni bil iskren, je rekel, ja, če smo že tule, vam še tule pokažem tale. In nas je odpelo do tega Agraforta. Tada je bilo lepo od njega. No, pogledaj to Indija. Tule se štiri furajo in jaz sem pač, ko sem slikal tole, ta gospa je imela še dojenčke na levi strani, enega dojenčka držala, novorojenčka, kakšnih par mesecev star. Tada so bili takle in to so šibali po cesti. Brez čelade, pač in je taka. Tule, da bi nas tule policisti ostali, takak, itak te ostajo brez maske. Ampak da bi nas takle, da tako ostajo brez čelade, štiri gor na pač dojenček gor, pa otročiček tule od spredi, ma to bi taka kazen bila. In ona pač, ona ima masko itak. Imajo maske, muslimanke skozi. To je del kulture. No, tule smo šli na eno kosilo in to je roman často kosilo.
Ampak ta šofer ni želel, pač ga povabo, ne se na pridruži in ni hotel, se pač ni hotel jesti. No. Tak je to bilo. No. To pa nazaj na Radakund, to je en prijatelj tule iz Ljubljane, tam živi, živi poročen z Indiko in ima tega motorja, ki je naš Roman, je pa čist nor na motorje, o to je šraufa, ima zbirko motorjev takih, pač motorist je. In to za njega je bila, ono, sveti gral je bil to za njega, ta motor, ko ga je gledal, pa se malo furil z njim. To je tak zelo znan angliški motor, pač v Indiji je to zelo znan. Royal Enfield je to, evo. Tako smo ga slikali malo. Evo, zelo znan, tudi to tak, tak močen glas, tako tudi dela, tako traktor. Močen, močen zvok. Jaz sem bolj kuru ponašal zdaj, ampak. To pa, rikša je to, rikša, on je nas je pelo, imač družino, otroke svoje, musliman je, bil bi zelo prijazen, nas je pelo tudi z rikšo. E, tule si, lih, tule sinko njegov, si je nogo zlomil, tule imate, vidite, tudi pokrito nogo, imel gips, imel, to je mama njegov, neba smo se slikali, nekaj malega sem dal za otroke, nekaj kekse, fajn imeti vedno kaj, pr sep. To pa moja družinica, lepo kuhajo, evo, te razne okrogle, take, počasih take čapatje dela, purje, te indijske, tako simple življenje. Tak simple življenje. Ampak mi smo ga čist zakomplicirali, smo se ga čist zakomplicirali. Življenje je tako enostavno. In tudi, vse sem takrat rekel v prvem predavnju, mi moramo delati na tem, da smo srečni skozi. Moramo biti iskren do sebe, do drugih in želeti sam najboljše se pa drugim. In to je tako enostavno. Sam ne, misli, zakompliciramo vse. Eno stvar, ki je bila čisto enostavno, je bo tako zakompliciramo, da kon čisto dio. Tu smo čakali na vlak. Evo, to je bilo zdaj en dan pač priprave na potovanje. Tudi, ko se potuje, se pač vzame en dan, potuješ in tist dan je tist, napolnuje se. Teda se moš fajn planirati potovanje, pa en dan za spočitek, pa spet še kaj, če pri kakšen premik se ti pripravi, da smo zdravi vsi, ker je naporno in Indija je dokaj naporna. Ampak evo, treba se čas vzeti, se fajn organizirati in to vse laufa potem. Pač te izkušnje, ki sem jih imel, hvala Bogu, sem se pač naučil se organizirati v Indiji, ker ne moreš kar leteti ko neka muha brez glave. Moraš premisliti, fajn planiriti in pol se držati plana, pač pa slediti občutku, če paše, če ti paše tist dan, id kam greš, če ti ne paše, pač ostaneš doma pa počivaš. Tudi super slika. To so pa trije kralji. Evo, pridejo zdaj kmalo. E, taka dobra slika, res. Ta pravi skupi. To pa na vlaku, imeli smo par ur vožnje, zdaj pa tudi na vlaku se fajn počiva, pijača, jedača, vsak vagon ima svojega stražarja, to je taka posebna policija, varuje pač vlake, ko včasih kakvi lopovi pridejo, pa kakvi teroristi in mora biti red. Teda, vedno, v Indiji je to posebno, no, zaradi teh teroristov raznih, razno raznih. To je bil ta vlak, ki smo ga iz Mature, pač Govardana, ujeli in je šel za Džajpur. Je pa prišel iz Allahabada. Evo, to je eno postaja lepa, da se mal pritegneš. Tu smo pa bili pri prijateljih, v Džajpuru, to je iz Džajpura malo ven, kakšnih 20 km, Akshaya Patra, en fajn tempel. Oni so kar aktivni, veliko kuhajo za otroke, za šole,
za revne družine, pač za revne otroke in ima kar organiziran tole. To je pač tempel, mi smo gli pač, čez, je bil vikend, je bil in fešta. In res smo imeli srečo, ker so naslednji dan so organizirali eno kratko potovanje do Karavli. Zdaj, Karavli to je 160 km oddaljeno od Džajpurja in tam je poseben tempel. Zdaj, preko so omenil te muslimane, pač ta, ko so muslimani prevzeli del Indije, tam v Vrindavanu, kjer smo bili, so bili v srednjem veku so bili razni templi, zelo znani templi. To so bili templi, ko so ustanovili ti razni svetniki. Zdaj jaz bom naštel te temple, ki so Rada Gopinat, Rada Damodar, Rada Govinda, Rada Madava, Rada Vinod, Rada Madan Mohan. To so vse templi, ki so bili v Vrindavanu. Ampak, ko so muslimani začeli tole okupirati in pač niso bili neki prijazni, to so posiljevali ženske, razbijali plen, so takrat se zbali za ta božanstva, te kipe, pač ta božanstva, ko so po teh templjih in so jih prešvercali na skrivaj, v kakšne kočije noter, so jih skrili noter, vse eno noter, pa, in so jih prešvercali v Rajasthan. Tada zdaj v Rajasthanu so je 5-6 teh božanstv, izvorna božanstva, ko so bili v Vrindavanu, so zdaj v Džajpurju. Originalna božanstva. Med tem, ko so zdaj v Vrindavanu ostali, so te replike teh božanstv. V Karavli, tam, ko smo zdaj šli na to pot, je pa en poseben tempel, to je pa tempel Rada Madan Mohan. In to je zanimiva zgodba. Kraljica, ki se je poročila z enim kraljem iz tega mesta, je bila toliko vezana na to božanstvo, je rekla, jaz moram te imeti zraven. Tam, ko grem, jaz ne moram brez tebe živeti. In je ta božanstvo je prav testiro. Testiro, če bo ga prepoznala. In ga je prepoznala. In je dal besedo, rekel, če mi boš prepoznala, grem s teboj v Karavli. In to se je tudi zgodilo. To je edino, to božanstvo je zdaj je zaradi te ljubezni, pa devoci te kraljice, v tem mesecu, Karavli. Se vedemo, da v Rajasthanu pol, to je en dve del Rajasthana, je puščava, da tudi je tam veliko kamel bilo. To je pa ta tempel. In zanimivo, mi smo bili povabljeni tam. Povabljeni smo bili in smo cel dan ostali v tem templu, bili smo povabljeni na kosilo in potem smo tudi malo počivali, se tam ulegli, pa počivali in pol proti pozno popoldne smo šli pol nazaj v Džajpur. Teda zelo lep spomin na Karavli, lep spomin na to mesto in morate vedeti, da je tempel je center mesta. Tempel, vse se odvija, vse se dogaja v mestu in oni se zavedajo, ti Indijci, da je to center tega mesta, ta tempel. In pridejo na obisk. Tu pa vidite, to so razne ostanki teh krožnikov, plastičnih in tu se pač pol vrže, ostanki hrane. Pač to je Indija. Indija je znala potem, da ljudje pač niso toliko na te zunanje, ne de, koncepte vezani. Teda je vse super templje, ampak zunanje pa tudi svinjerija. No? In te ostanke pol ti prešiči pojejo, okay, če ostane kaj hrane. In teda vsi imajo neko korist tule. Ja, tule imamo enega prešička, tule, ko se fajn hladi v tem mlaki. Pa koze, evo. Tak lepi tempel je bil, res lep občutek je bil, tak releks je bilo res. In to je pol hrana, mi smo pol imeli kosilo in pol to se pol
potalalo vse, to je bilo toliko okusno vse. To so te pšenične razne purje, pa, vedete to, pa tudi sladkarije so tudi vmes, tudi veliko je tega, veliko pa okusno je bilo vse. Evo, tole je bil en tudi namočen, tako je odcvrti take kugljice, take kot miške, odcvrte in noter v jogurtu noter. Tule pa tudi, če pogledate tule, mislim, noro dobro je bilo. Pa ni bilo pekoče, pa ne bilo okusno. Kakšna omaka, dal, tole lečo, ko je pač uporabljal, velik dal, to lečo, mung dal, rumeno lečo. Tako da, če se lačni, kaj bi zdaj dal za tole. In tako smo se fajn najedli lepo, smo se fajn najedli. In smo pa počili, smo se fajn legli v templu in smo pač ono, se skočili. Jaz sem še malo sliko mes. Je bilo lep dan, lep spomin na ta dan. Karoli. No, v Džajpuru so pa tudi pol šel po teh raznih templih, ko so ti originalni, originalna božanstva. Najbolj znan je pa tudi Rada Govindaji tempel, je najbolj znan. Teda tudi evo, vidite, to je pa tule postaja, policijska postaja, Karoli. Ni Karola, je Karoli. Lepo, tule vidite gor, na balkonu je Sveta Bazilika, ki se imenuje Tulasi. Sveta Bazilika. Tam jo častijo. Tipični indijski tovrnjak, pogledajte, umetnija je to, pogledajte to. Pogledajte, kakšen je, pa noj je bil. Kakšne bare, to je taka egzotika. In pol Roman je bil čisto na rekel, to moram probati. Moram, ono, moram gor, moram iti noter, pa da malo, ono, da... In tule sem ga slikal in glih tak se tak igra, kot da gre Rick Verz, takle glumi neki. Pa sem ga slikal malo za spomin. Pa to je tako tempel, mali tempel. Poglejte, mehna vratca, koliko je to luška na tole. Mislim, noro je, res je. Dobre, šlepe, ne. Tu smo pa nazaj grede, smo šli po avtocesti in pogledajte, kaj piše tule, vidite. Do not spit here, kao ne pljuvat, ne špukat. Kaj Indijci vsi špukajo, vete, vse posod. Oni žvečijo ta tobak, a pa razne te substance žvečijo, včasih je ta pan, pa vse to je bolj rdečkaste barve. In to vse pljuvajo in pa vse rdeč potle, vse posod. Teda je prav napisan, naj ne pljuva tam tule. To pa nas je v templu, ko smo bili. In tudi se tule nekaj dogajalo. Tudi so se pač želeli z nami slikati. Imel sem enega prijatelja tudi tukaj, v tem templu. Ja, to je pa ta templ, Govindaji templ. Govinda. Templ, originalni. Rečeno je, ta templ, mislim, to božanstvo, jaz sem tudi malo povečal, če se bo dal, To božanstvo je bil pod zemljo skrit dolgo časa, dokaj ga niso v srednjem veku razkrili, pač najdeli so, ki se nahaja in so ga potem inštalirali. In takrat, zaradi teh mogulov pa teh muslimanov, so ga pol prešvercali v Rajasthan in zdaj od takrat, da je tukaj stoji, takrat so mislili, da bo pač začasno obdržali ta božanstva in da jih bojo potem nazaj pripeljali v Vrindavan, ampak to se pol nikoli ni zgodilo. Tako je ostalo. Tako je to ostalo. Tudi Džajpur je znan, to je znan je, mislim, Džajpur, če grete v Indijo, Džajpur je na prvem mestu, znate, Taj Mahal, Džajpur, to mesto, In tule vidite, minaret je tule. Minaret. Najvišji minaret v Džajpuru. In ker je pač Roman imel želje, da bi si ga ogledal, smo šli, jaz ga
Smo šli lepo po stopnicah gor, pač neka stopnina je normalno, pač se plača. No, tu pa še en drug tempel, no, to da, to je tempel Rada Gopinat. Tudi iz Vrindavan, izvorno božanstvo je to iz Vrindavan. Eto to. Koliko se smi. To je velika razlika, vete, božanstva, te spominike, ta kultura, pa religija, pa verovanje. Tule imamo Krišno, ki se smi, igra na flotu in se smi. To je ta kultura veselja, radosti, ljubezni. Če mi pogledamo tole, gremo po naših cirkvah, pa tole Jezusa, pa vidite, koliko je tam visi na križu, ono, napol izmučen, trpljenje, vsi moramo neki trpeti za neke grehe, pa adio pamete. Mislim, kakšna kultura je to? Neko mučenje skozi, neka agonija, skozi neka agonija, ta je pa veselja. Je. Pa isto, verovanje v Boga je to, verovanje. In tam je čist drugačna zavest. Veselje, Krišna se pleše tam, pa igra na flauto, pa se igra tam z prijateljim. Mi pa tule trpimo, pa moš imeti slab občutek, ker en za tebe umrl. Mislim, kak na teke to je. Teda, to je to. To je, tu smo prišli do tistega minareta, smo šli gor. In sem mal, jaz sem tudi mal snemal tule, pa mal sliko. In vidimo cel Džajpur. Tu sem, tudi mal, sem se mal hecal tukaj, ki je zanimivo bilo. Tule, pogledajte, Romana. Zgleda kot neki apostol tule. Aleluja! Aleluja! E, super slika tole. To je svetska, res je. Svetovna slika je to. Ko sveti Jožef tule. No, to je pa, tu se pa gre v gornji minaret. In potem, jaz sem šel ven, dol sem se spustil, pa sem šel na druge strani ceste, pa sem ga slikal, ko je maho. Ko je tam, ko je maho iz minareta. Pač trgovince, evo, tule, vidite, piše tule. Isar lat, star gasuli. Za turiste 200 rupij, za indice pa 50 rupij. Je pa bilo izgrajeno leta 1749. No, tale kralj, Maharaj, Savaj in Švari Singh, on je do besed, on je dal graditi cel Džajpur. To je, lahko se njemu zahvalimo za tole mesto. Res. E ne samo to, bo te zdaj malo videli. Šli smo do Džantar Mantar. Džantar Mantar, to je astronomska baza. To za vse tiste, ki študirajo astronomijo. To je, ma, kaj ne rečem, sveto mesto vse teh. No, tudi smo pa šli, jaz sem šel kupiti neko suho sadje, pogledajte, kako imaš lepo vse pošlihtan. Cela trgovinca tako pošlihtana, vse fajn, ano, urejeno vse to. No, tu je tudi tempel, Rada Vinod. Tudi mali templi, tudi eno božanstvo so ga skrili, so ga sam pripeljali, tako mali, ampak evo, so ga pripeljali. E, vidite, tale minaret, pa mesto, vroče, jaz sem bil bos. Jaz sem vam pozval povedati, v tistem templu, ko smo bili v Karavli, ko smo šli v templu, sem pol ukral natikače, pol sem bos hodil. In tule sem bil še bos, pa je tak žgal, ta asfalt je bil tak vroče, in sem se kar še ne trne natikače kupiti. Tak me je žgal pod platnih. Lep je tale Džajpur. Res lepi. To je pa Džantar Mantar, to je pa tale za astronome
je to ma sveto mesto. To je sama matematika, točno ono, 19 teh jantarje, teh mehanizmov. In tu se točno meri pol potovanje planetov, sonca, vse. Mislim, noro, noro. Se jaz pač ne poznam se o tem. Ampak to je bilo, ampak vroče je bilo, tako da smo si malo razgledali. Tule je tak, pogledajte, tu točno se ve za ura, točni čas. Mislim, neverjetno noro tole, res. Potovanje pač teh planetov, pa sonca. In je teh 19 teh inštrumentov. To je to, kar se reče jantre, to so mehanizmi. In to je dal graditi tale Rajput kralj, ta Rajput Savaj Jai Singh, drugi. Pač to je, in tole je bilo pa zgrajeno leta 1734. Mislim, pogledaj to, kaj se je takrat dogajalo v Indiji. Kaj se pa tukaj gre dogajalo v tem času? Ono, kuga, pa ne vem kva, ono, tifus. Zdaj pa ono, korona, ne moš verjeti. No, to so te jantre, razne. Mislim, to moš biti, to so genialci, nimaš kaj. Kot sem rekel, vroče bilo in so si malo pogledali, to se nisem jaz nekaj velik štekel. Ampak evo. Videli smo. Džatar Mantare. Je pa še tudi velik lepih stvari v Džajpur in bomo še malo pogledali. Še zamenitosti. To je pa Hava Mahal. To je pa tudi zelo, zelo znano. To je palača vetra. Tule so se včasih te ženske kraljične tule skrivale, so gledali povorke tule, ko tu je ob cesti. Da so malo imeli mal svoje intime, da jih pač niso videli iz ceste. In to je neverjetno lepo. In je, pogledaj tole. Skoraj 1000 teh malih okencov je. 900 pa še nekaj, 950 tam nekje. Pa 953, če smo točni. Poglede tole. To je res umetnija. Ej, se bomo malo poglede tole. Malo potoval po te slike, poglede tole. Koliko je to dela, koliko je to lepo, res pogledaj tole. Ko da smo v neki pravljici. Malo smo se slikali ob tem, ja, seveda. In tule je majca tega fanta, ki je imel pač eno trgovino. Vse, kar mi potrebujemo, imamo že to v sebi. Koliko je to globoko sporočilo. Vse že imamo vse v sebi. Ampak mi tega ne vidimo. Vedno iščemo nekaj navzven. In to na itak nas nikoli ne more zadovoljiti. Če bi res se poglobili v sebi, pa videli, kaj smo mi, ne bilo teh težav, ki jih imamo zdaj. Ker mi se sam zdaj sekiramo in pa tudi primerjamo z drugimi. Ne moramo, mislim, ne moramo z nobenim primerati, mi smo unikatni vsi. Čeprav smo vsi povezani. Smo vsi unikat. Poglej tole, mi smo se srečali tule s tem gospodom, tule, ki sedi, pač sa dva brata, sta ta mala dva. In smo se malo slikali, malo zabavali. To imam tule. Stari so se malo slikali skupaj. Hođa. Stari hođa. Evo, tako se zaštekamo mi. Evo, ide, vsi znesmijani, dobre volje. To je pa Džal Mahal.
Džal Mahal je palača, jo. Za vse te Džal Mahal, pa Taj Mahal, pa Avah Mahal, to je pa Džal Mahal. Džal, džal, to je voda. To je pa bolj vodna palača. Eto to, koliko je to lepo. Vodna palača. Sredi jezera, ono, vodna palača. Kokos smo pili, sveži kokos, z mačete odprl, slanco pa malo, mineralno, zdrava tekočina. Evo, parkirišče tule, tule imate kamelce, tam jih je velik, v Žajpuru, v Rajasthanu. In je za turiste. Mal slikanje, se mal, imate mal, pelje malo okol. In to je to, evo. Kamela. Pač tam vroče, tam pa ta puščava je, v Rajasthanu, tada velik kamel. Pa dela, pač izkoriša jih. Krave, vse posod. Ej, sama egzotika, res. Tada smo imeli res lepo doživetje. To so še, boti vzeli, so še dva slona sliko, ki se tam sprehala, jo, dva slončka od odzate, jo. To ne vidite tule, v Celju, da se takle šedo sloni. En tempel boginje, Devi, lepi tempel, to je pa ta duhovnik, ki skrbi za tempel. Evo, vsi maske nosijo, muslimanke, pa vroče bilo, vroče bilo. Tu pa bliz našega templa šli smo do enega starega templa, v staro božanstvo. In tudi povabeni smo bili pol na kosilo, s to družino, pač tisi, ki to, ta templ vodijo, to so pač njihove predniki to ustanovili pred mnogimi leti. Tale fant je zanimiv, tale, v oranžnem. On je drugačni menih. In je bil tak, tudi na nek način prijazno naš vodič je bil. Tada se je tak lepo zauzel za nas. Skos je bil tak prijazen. Je celo Tatjano masiro, ki je nekaj bolel. In, ampak problem je, tale fantek se je pol zalubil Tatjana, čist nor, iz nore je pol. Z nore je pol je pisal pol, pa neke mele pošiljo in mente živ, pa pol smo ga skinali vsi, pol je tak pečen žirato. Se pa ti si meni, kaj bo zdaj tu, pa ženske poročene, kaj bo zdaj tule gnjavo. Pa še stare on je tak, neki mladenič. Ono. Ampak se pa zalubil, čist Z noro je, tudi indici so čist noro na blondinke. In je gnjavo Tatjano, ker neke mele, pa preko Facebooka, pre mele pošilijo, ono. Ona pa se kot človek Božji, pa poročena je, tule je možen, kaj boš zdaj tule, kdo spati, ono, Kazanova, kaj. No, tak da je bila zgodba zanimiva potem. No, bili smo kakšni tri dni v Džajpuru, smo se pač ogledali to, kar smo si pač kaj smo imeli v planu in evo, po enem tednu, evo, to je bilo verjetno kakšen 10 dni smo že bili tule v Indiji, kakšen teden 10 dni in je začel dežvat in se pol tudi temperatura bolj, je pol se znižalo vse in je bilo bolj prijetno, malo bolj človeško, evo. Je bilo po 28 stopinj, 30 stopinj, prej pa skoraj do 40. To pa prijatelji mojega prijatelja, tudi vidite, Francoza, jaz sem potem še ostal z njim, smo bila še dva tedna skupi, Cimra smo še bila celo. To je božanstvo, joga maje, kravice, ki jejo te vence, rože, vse pač pojel, kar se da. Širangam, to je en stari tempel v Vrindavanu, bolj v tem stilu, južno-indijskem stilu. In to božanstvo, ki ga vidite, se ga boste videli malo bliže, to je pa Ram. Tule ta glavni, ko drži lok, drži Ram.
na tej strani v rumeni, v rumenem sarju je ta žena njegova, to je Sita. Na drugi strani pa je brat njegov, Lakšman. Ta doma oba sta, pač brata sta bila, pol brata, Ram pa z ženo, Sito. To je pač v tej zgodbi Ramajane, če poznate, ki so pač živeli vsi te v gozu, so bili pač izgnani, Ram je bil izgnan iz Ajodje in je 14, pač živel, 14 let živel v izgnanstvu. Pač v Ramajani pač je ta celotna zgodba. Tule ob Jamuni, ob reki Jamuni, zelo tak, lep tempel. In spet naš kolega z motorjem, enega mojega prijatelja. Drugač čaj prodaja, tudi vozi te čone čez reko. Prijazen, mislim, naš človek je. Poskrbil pač, da je bilo vse v redu z nami, pa da ono. Teda, fajn, fajn človek, pa prijatelj. Opice, vse posod, to je džamija v Vrindavanu. To so pač rušili eno staro zgradbo, pa so pač na nov, so zrihtali. Moja prijateljica je Japonka, Kyoko. Ni Joko, ampak Kyoko. Teda sem bil tudi malo udarjen na Japonke, ker sem bil tako čist fan od Lennona, pa glih danes je, ker sem pač 8. Decembra, na današnji dan so ga pač ubil Lennona, v New Yorku pred 40 letim. In jaz sem takrat bil, ko sem bil mlad, sem bil čist fan na Lennona in sem mislil, wow, da bi tudi eno ženo imel eno Japonko. In pol tudi to, malo sem se malo zezal. In sva tako malo se spoprijateljila z Kyoko, ni Joko, ampak Kyoko, ona je drugač doktorca tam bliz Tokija. Malo sem se dopisovala, ampak ja, nisva bila kompatibilna. Kyoko, ampak vse ne, lepi spomini so ostali. To pa, ne bote verjeli, Taj Mahal, drugi del in končno zmagali smo po Agri, pač po tem potovanju v Džajpur, smo šli še enkrat v Agro in si končno gledali Taj Mahal. Končno to, kar so si želela Tatjana in Roman. In to je bilo to. Taj Mahal, aleluja. To je to, kar smo imeli v takratnem planu. Ga videti takšnega, kot je. Čeprav je tak simetričen, teda ga gledaš iz sredne strani, ali iz druge, isto je. Vse vidite. In so se počas bližali, vse je res, vidite, to vroče je bilo, pa kar došli ljudi je bilo. Vstopnina je pa 13 evrov. Nekaj takega je vstopnina. To so džamije te male, tako bolje, to so ogromne džamije. Ampak, ko daš Taj Mahal zraven, to je tak neka miniatura. Mislim, noro veliko tale Taj Mahal, res. Mi smo pa bili takrat na te strani, vidite, reke Jamune, tam smo bili, tam je ta mesečni obrt. Potem ti sem zidel, ko smo hodili, tole vidite. Tu so pač malo ga čisli, kaj je pač zaradi onesreževanja pol ga čisli vsake tog časa, ko potem ni toliko je tega v zraku. Pa korozije, pa vse živo zraven. Pa umetniško delo je to. Pa gledaj to, kake stvari so to, kaj so to stvarjali, da ti je res noro. To pa vidite, čeprav jaz nisem smel slikati. To pa noter, vnotranjši, to pa ta replika te grobnic, dve vidite grobnice, ena pa druga, pač malo bolj tež videli, ampak se vidite v ozadju. Ampak to ni original, to je samo replika, tisto originalna grobnica tega Mumtaz Mahal, pa tega kralja, Shah Jahan je pod spod.
Vroče je bilo, tudi Tatjana je bila, tudi tak, ni se prav dobro počutila. Ampak je bila vesela, pogledajte, je Švica, pogledajte, vroče je bilo to, mi smo Švica, ne. Ampak bila sta zadovoljna in končno, ja, jaz sem tudi videl Taj Mahal, enkrat ga vidiš, pa to je to, ja. Važno je, da sem pač obljubo, držal svojo obljubo in da smo to si zagledali, tole, tale Taj Mahal od blizu. Poglede tole. In ja, to smo mogli imeti, da ne bi poškodovali tega marmarja. Eto, kak je to, ta džamija, že ta je ogromna džamija. Tudi so pa pač muslimani, pogledajte to, lepo, lepo v senčki teh jasminov, jasmin, to drevo, ki je lepo dišalo. To so pa filmčki, tudi opic, vse, kaj malo pogledamo, malo opice, da malo vidite, kako to uživajo v vodi. Uživajo. Kaj da, to, a me čujete? Čak, da jaz sem tule, moj tole zaprl. Ok. Tole, zdaj moram tole zapreti. Ok. Tako da, potovanje je bilo noro, na to je bilo to. Taj Mahal 2016. Fajno potovanje je bilo, prijetno, pa tudi lepi spomini, pa tudi z Tatjano. Z Tatjano in Romanom so se tak ujeli, tak smo res ekipa, tako mali atom, homogeni, zaupali smo si vse, skupaj smo živeli 14 dni, vede to, da greš na tako potovanje z ljudmi, pa da si tak intim z njimi, pač da smo bili skupaj skozi, pa da smo tudi ostali prijatelji, dobri. To je res noro, da smo tak, pa čist banalno bilo, jaz sem tam štopil, ustavil mi je in evo, tak se je pol nastalo tole prijateljstvo. Če bo te kdaj imeli priliko, jaz ne vem, koliko bo zdaj glede tega, kaj se dogaja zdaj, teh ukrepov, vse to, pa potovanj, koliko bo zdaj to. Jaz sem lahko rečen, da sem hvaležen, da mi je ratal, da sem v pravem času. Pač tudi je bilo tudi, da moj razvoj se to odvijal. Mogel sem pač potovati, ker vsako potovanje sem pač napredoval v sebi tudi. In vsaka izkušnja pač mi je pomagala, sem pač bolje spoznal tudi sebe, pa Indijo, pa te ljudi. Teda Indija ima res posebno energijo in če bo kdaj možnost, če bo te kdaj imel možnosti, pejte. Enkrat v življenju, vse to, da vidiš, da začutiš to. Pač jaz sem bil 10-krat, sem imel to srečo, da sem pač imel maraton, indijski maraton. Jaz sem sam za to živel. Jaz sem sam za to živel. Vsako leto sem zbral denar, pa tudi prijatelji so mi pomagali z donacijami, prispevki, pa knjige sem prodajal. Tako zdaj tudi. Je bilo sam, moj cilj je bil sam, da grem v Indijo. Da zberem ti denar za karto, teh 500 evrov, da zberem za povratno karto, in še ti znaš za tam, pač tistih 500 evrov za tist mesec, dva,
pač kolikor sem imel plan ostati. In to je bilo to, to je bil moj fokus. Jaz sem sam za to živel. Od 2011 do 2017 je to bil moj fokus. Jaz sem vsako leto šel v Indijo. In sem pač vsako leto šel drugam. Pač posološenja je bila drugačna, ekipa je bila drugačna. Ampak evo, bilo je doživetje. In to se je potem ustavilo, tako sem rekel zadnjič. 2017 sem začutil, da sem toliko absorbiral te Indije, da sem to vse to porotranil, da sploh ne potrebujem več potovati. Ne rabim več, sem zadovoljen. In ne bote verjeli, 2018 me je pač ena prijateljica me prosila, če bi bil nje vodič, ona bi mi plačala karto pa vse to. In se rekel, sorry, zdaj pa ne, jaz ne rabim, sorry, ne vem, zakaj bi šel v Indijo. ne rabim več. Prej sem pa sam za to živo, pa sem tis evre zbiral skup, spravil skup, da sem kupil karto in potem prijatelj reče, jaz ti plačam karto, vse, sam gre spet z menoj. Se ko sorry, ne vem, zakaj bi šel, ne rabim. Zdaj, da bi šel, ampak pač sem čutil, da ni več to zdaj prioritet. Tak je to, pač rastemo. Vsi rastemo, vete to. Pač jaz sem za svoj razvoj potreboval Indijo, potreboval sem te izkušnje, da sem jih lahko delil z drugimi. In tudi, evo, z vami. Vse tudi zdaj potujem na nek način z vami. Potujem malo spet po Indiji, malo ta doživetje delim, pa te izkušnje. Da malo vidite to, kar sem jaz videl, pač delim to z vami. Takle, jaz bi tule počas zaključil. Vete, kakšne stare tukaj. Mislim, nam neč ne manjka, povedajte. A nam kaj manjka? Nič. Tisti, ki so penzi, uživate zdaj. Vam neč ni treba, pač doma ste, delate svoje, imate svoje ritem življenja. Za tiste, ki imajo kakšne trgovine, pa kakšne restauracije, pa bistroje malo bolj težje. Ampak evo, vse, za vse bo poskrbljene vedno. Vedno. Iram, džeram, džeram, iram, džeram, džeram. Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Ram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Jai Ram. Sitaram, Sitaram, Jaya Sitaram, Sitaram, Jaya Sitaram, Sitaram, Jaya Sitaram, Shri Ram, Jai Ram, Jai Ram. To je to za danes. Hvala, ker ste bili z menoj. Hvala, ker ste si vzeli čas, da ste si malo pogledali tole, te slike pa ta doživetja. Da ste pač bili z menoj v Indiji, pa na tam pri Taj Mahalu. Tada jaz bi tule počas prekinil. Dobar, tadijo. Lahko...